Dobar dan. Danes smo v Minutah za kulturo s Čefuri in z novinarjem kulturne redakcije Petrom Koškom. V kinematografe je prišel novi film Čefuri Raus. Po dolgem času slovenski film, ki je nastal po romanu, in sicer romanu Gorana Vojnoviča, ki je seveda film tudi zrežiral. Je treba temu kaj posebnega dodati? No, res je po dolgem času, ne, ker vemo, da slovenski film po vojni ne je večinoma bil scenaristično odvisen od velike slovenske literature tistega časa, vse je velike, kot se je takrat razumela. Medtem, ko po osamosvojitvi, ne, je prav nastalo nekakšno prikrito sovraštvo, ne, do delanja filmov po literaturi, ne, in je to veljalo kot nekaj manjvrednega oziroma nekaj, kdo to počne, da ni popolnoma cineastično razvit, ne. No, Metod Pevc je tukaj seveda poseben pojav, ker je hkrati pisal itak roman kot za film, ne. Medtem, ko pri Vojnoviču je tako, da on pravzaprav sprva ni, čeprav ni pisal za roman, za film. Pravzaprav on je najprej naredil scenarij za kratek film, ne. In ker ta scenarij, ne vem točno, zaradi česa ni bil takoj realiziran, je potem iz tega scenarija za kratek film razvil cel roman. In ko je delal ta roman, ne, kolikor po njegovih izjavah lahko razberemo, ne, ni imel v mislih tudi filma, ne. Film je potem šele potem prišla ideja, ko je bil roman tako uspešen. No, kako mu je uspelo? Po tvojem mnenju, ti si film videl na festivalu slovenskega filma? Jaz sem videl, seveda, ne. No, jaz mislim, da je popolnoma zadostil pričakovanja, ne. Rečemo recimo, da je film vsekakor vreden romana, no. Zdaj pričakovati, ne, da bi pa film, zlasti seveda, če ga dela isti avtor, kot je pisal roman, ne, nadgradil roman, ne, takšno pričakovanje se mi zdi pač predvsem nerealno, ne. In tudi Vojnovič ni kompliciral, ne, on ni šel, ne, v nobene posebne diskurze ideološke ali neke ekskurze v druge zgodbe ali v neke posebne stileme, recimo estetiko in tako naprej. Ne, enostavno je pač skušal kolikor toliko realistično, koncizno prenesti svoj roman na film. Pričemer je, in tukaj je pač seveda nujna škola, ne, ki je pač ni mogoče preprečiti, da so nekatere sočne podrobnosti iz romana, jih tukaj le ni, ne. Recimo, v filmu. Kaj je pri tem misliš? Ja, no, recimo tam, ko pisuje, kaj sem, ko pride ta očim od tega, enega od teh štirih, ne. Kako se vam pripelje z avtom, se spomnim, ne, recimo, navija to musko. In ko seveda pisatelj tam natančno piše, ne, da vidiš tega človeka, točno predstavljaš, kakšen je, ne. Kaj si misli, kaj si drugi mislijo o njem, ne. Skratka, ves njegov mentalno obzorje je tam podano v 20 vrsticah, ne. Tukaj seveda tega ni, ker pač to na filmu ni mogoče tako pokazati, ne. Ne, je samo mimo glede navedeno, da je pač to prišel zdaj iz Minnarske, ne. Ne. No, pa še cel kup drugih, ne. Seveda, vse to je pač, eno je logika literature, druga je logika filma, ne. No, skratka, glede na to, da je težko pričakovati, ne, da bi film po takšnem romanu, ne, ki je pač se tako zasidral v našo zavest, ne, in pa hkrati isti avtor, ne, da bi tukaj zdaj šlo v nek bistven presežek tega, ne, takšno pričakovanje je po mojem iluzorno, ostane pa tisto, kar je film zdaj, ne. Se pravi, dovolj verna kopija romana, predvsem, da pač seveda upošteva vse zakonitosti filmskega jezika, ne. Ni razvlečen, nima nekih praznih mest, ne, nima nekih nepotrebnih konverzacij, ne, teče hitro, dinamično, tako pač kot recimo urbana publika danes svojo senzibilnostjo dojema vizualne izdelke. Kakšno pot napoveduješ temu filmu? Vemo, smo pred kratkim videli Razrednega sovražnika, ki je bil precej gledan, ne, precej polnaki dvorane. No, vsekakor bo ta film segel izven Slovenije, ne. Mislim, distributersko, ne. Vemo, da so že zdaj odkupljene pravice na Hrvaškem, v Srbiji, v Bosni. To prav gotovo, da so to okolja, ki bojo ta film z veseljem sprejemala, ne. Zdaj, koliko je za drugo, ne vem, ne, ampak prav gotovo je to film, ki je zanimiv tudi v srednji Evropi, ne, oziroma ki je zanimiv predvsem zato, seveda, ker je pač v njem še zmeri sled tistega
dramatičnega, ne, kar je prinesle jugoslovanske vojne, ne, zadnje. Ne. In pač Jugoslavija figurira v predstavi enega Evropejca pač kot eno problematično ozemlje. Ne. In to je pač film, ki seveda ne govori direktno o vojni, ne, ampak govori pa seveda tudi o posledicah oziroma o tem, kako je smo se na Balkanu se to zakuhali. Ne. Hvala, Peter, da si z nami delil. Ja, prosim. Ti se v filmu.